Zdaj le bova z Janezom zapela in zaigrala dve škotske pesmice. Ena govori v bistvu o eni gospe oziroma gospodični, ki jo je oče poročil z zelo, zelo mladim fantom. In zadeva se ne konča preveč dobro, ker ta dečko zelo hitro umre. Ampak rabimo 5 kitic, da do tega pridemo, tako da bodite potrpežljivi z nama. Naslednja je pa zelo slavna pesemca, poslušajte, če jo mogoče poznate. Reče se ji By the Bonnie Banks of Loch Lomond. In sicer je ratala slavna, ker so jo vzeli za svojo izseljenci, ki so se preselili iz Škotske, kjer je bila revšna, pa tako vse veste, v Kanado in Ameriko. Tako da tale bi vam bila mogoče znana z kakšnega filma. Bila je tudi v filmu Braveheart, če se ne motim, oni, ki smo malo starejši, ki smo ga gledali. Janez bo igral na hrdi grdi, pa bo po prvi pesemci več povedal. The trees, they do grow high.
Ja, hvala za aplavz. Mogoče par besed o temle inštrumentu. Ime ima res hecno, hrdi-grdi, v bistvu ne vem, odkot so Angleži najdli to. Drugače je pa inštrument, ki ga pozna praktično cela Evropa, Gironda mu reče v Italiji, Viela Ru v Franciji. Pri nas žal kot ljudski inštrument ni ostal v naši glasbi, čeprav smo ga poznali iz časov Marije Terezije, ko jih je menda dajala svojim vojnim invalidom na mesto penzije, pokojnine. Zato ga povezujemo s berači in tako dalje, ki so lajnali z žalostne pesmi. Tako da smo najdel pravzaprav sodoben ustrezen izraz, to je strunska lajna. V bistvu je to na vrste polavtomatske violine, lahko rečemo. Da pomagate, a prav? Zdaj bomo zapeli skupaj eno pesemco, ki je delovna pesem. A veste, kaj je delovna pesem? To je pesem, ki se poje ob delu, a ne? In ob delu se je pela zaradi tega, da so imele ženske ritem. Ritem so pa rabile zaradi tega, ker, a veste, na škotskem se tke ena zelo pomembna stvar, namreč tweed, a ne, za tist škotski kilt. Vse poznate to, a ne? Kaj moški v kiklah okoli hodijo. Ja, no to. In zato rabaš eno zelo močno blago, čist volneno, ki se mu reče tweed. In ta tweed je treba potem, ki se ga stke, narediti bolj močnega, pa bolj bodoodpornega, hkrati pa mehkejšega. In zato so ga močili
In potem so se ženske posedle okrog ene dolge lesene mize, ali pa so kar vrata snel, če niso mize imeli, in so ta tvit v skupini, ker je bil zelo težak mokr, a ne, so ga tako butale ritmično ob mizo, pa si ga podajali naprej. Se pravi, to se je slišali nekako tako, zgledali je tako, a ne, bum, pa naprej, a si predstavljate? No, in to je naredil en tak ritem, ki je šel takole. Super. Sheregul ori ri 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 u asham hinga tikki loi ori ri ri o tukko ori ri ri o kuyo ori ri ri o kukko asham hinga tikki loi ori ri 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 u hachich mi ori ri ri o kukko Teach me, oh, ri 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 u, teach me, persanchir, ri ri ri, oh, ko, ri ri ri, ri u, ri ri ri, oh, ko, ri ri ri, ri u, ri ri ri, oh, ko. Zdaj imam pa še eno prošnjo. A bi vi lahko zraven zapel? Ri ri ri, ri u, aj pretežko. Sam hoririri poješ. A bi šlo? Dajte probat, no. A ne? Dajte probat, dajte, probimo. Tri, bomo najprej skupi, prav? Hoririri, hoririju. Zdaj pa vi? Bravo. Hoririri, ohuko. To je to, znate. Ok, a gremo še enkrat, pa zraven pojete. A lahko? Super, gremo. Dvakrat ponavljamo, oprosti, pozabila sem. Da je bil to slovenski ljudski inštrument, boste verjetno čudno gledali, ker danes je slovenski ljudski inštrument in nino frajtonarca. Ampak tam nekje v 14. pa 15. stoletju so bile pa dude zagotovo slovenski ljudski inštrument, torej niso igrali samo škoti v kiltih, a ne, ampak tudi gorenci v pumparcah recimo. A medtem, ko Janez napihuje dude, se pravi, tole pesnico po moje poznate, reče se Scarborough Fair, ima pa malo kriptično besedilo in sicer v prvem delu v bistvu moški postavlja svoji dragi pogoje, pod kakšnimi pogoji bi ona dva bila spet skupaj.
In vsak pogoj, ki ga pa postav, je bolj nemogoč. No, pol, na koncu se pa ona le v pogum pa mu postav tacega, ki ga ne more nikoli spomniti, pa mu reče, ne bo šlo, Miško, nagreva se mi dva teh hecov. Tako da sliš se tako ful, kaj jaz tvenj, kako nekak, tak malo kot ene vile, ali kaj jaz tvenj kaj, ampak gre pa v bistvu za en prepir med ljubimcema. She'll be a true love of mine, which never